zdaj očitno se napoveduje tudi desna vlada. Kako, kako vi vidite to situacijo, kdo je tu pravzaprav naredil napako? No? Jaz ne gledam na Slovenijo kot levico in desnico. In smatram, da je Slovenija enotna in da v tem trenutku Slovenija rabi vlado, ki bo odraz enotnosti, kakršne so volitvo pokazale. Treba je namreč vedeti, da je, da je glas za pozitivno Slovenijo bil predvsem glas proti strankokraciji, ampak za demokracijo, ne pa strankokracijo. Zaradi tega so tudi tisti, ki se volitev niso udeležili, so se volitev niso udeležili zaradi tega, ker so proti takmule strankarskemu kupčkanju, ampak se zavedajo, da je Slovenija danes v zelo kritični situaciji in da zaradi tega slovenska ladja rabi izkušenega kapetana, ki bo slovensko ladjo varno peljal v pristan po viharnem morju, kakršno je pred nami, da se ne bomo kot nacionalna ladja valjali nasedeni tako, kot se valja sedaj Costa Concordia, mi naj bi bili pa nekakšna Costa Discordia. Mi nismo nikakršna razdeljena Slovenija, smo enotna Slovenija, enotna slovenska ladja in ponuja se nam izkušeni kapitan, ki mu želimo, da nas srečno prepelje čez vihar. Hvala lepa. Ampak ta kapitan očitno ne bo Zoran Janković, očitno bo... Ta kapitan je lahko samo Zoran Janković. Ampak kako to doseč? Zdaj, kaže se, da bo ta kapitan gospod Janez Janša, ne? Ta kapitan, gospod Janez Janša, ne more biti, ker on Slovenijo deli. Mi pa potrebujemo v tem kapitana, ki bo imel enotno posadko in na kateri se bomo vsi mi, potniki te ladje, tudi varno pripeljali v pristan. Dobro, hvala lepa. Hvala lepa. Ja.